druga drugega izporučiti, lahko to storijo brez pogovarja. Preprosto gredo na tržnico in kupijo vzorec, ki sporoča, kaj si mislijo o tej drugi ženi. Potem pa enako odgovor stori druga žena. Uradni jezik v Berlinu je sicer francoščina. Amedej je diplomiral iz angleškega jezika, zato se je izobraževal tudi v tem jeziku. Magistriral je na področju turizma.